Profesor Melik je bil moj akademski učitelj. Že v prvih stikih z njim na predavanjih, konzultacijah, kolokvijih ali izpitih sem začutil, da je nekako drugačen od drugih cenjenih profesorjev. Še bolj kot drugi je bil odprt za vsakašen pogovor o zgodovini ali o čem drugem. Zdelo se mi je, da ni bil zaklenjen v slonokoščeni stolp znanosti. Tudi najbolj zamotane zgodovinske teme nam je predstavljal v obliki zgodb. Zgodb, za katerimi je stalo velikansko znanje in trdo raziskovalno delo. Do danes mi je ostalo v glavi njegovo prepričanje, da je zgodovina zgodba izoblikovana na kritični analizi virov. Že v študentskih časih sva si bila vedno bliže, tudi izven šolskih klopi. Profesor Melik je tako postal in ostal redni udeleženec najprej študentskega, kasneje pa kolegialnega druženja ob koncu letnega semestra, konec junija, ki smo ga poimenovali zaradi časa, v katerem smo ga organizirali, Kosovska bitka. Konec 60. in v 70. letih smo se, če se ne motim, več kot 10-krat srečali na pikniku na našem družinskem vikendu v Gorenji vasi v Poljanski dolini. Udeležencev je bilo vedno več, naštel sem jih tudi nekaj 10. Med njimi sta bila tudi profesor Gestrin iz Ciplovšek ter še cela vrsta drugih akademskih kolegov. Prepričan sem, da je vsaj moji generaciji to srečanje še vedno v spominu. Morda se je moji generaciji močno vtisnila v spomin strokovna, za nas absolventska ekskurzija v Italijo, ki so jo vodili profesori Gestrin, Melik in Ciplovšek. Bila je maja daljnega leta 1970, ko je jugoslovanska košarkarska reprezentanca osvojila naslov svetovnega prvaka. Finalno tekmo, legendarno zmago nad ZDA, smo poslušali med šotori po radiju v kempu, če se ne motim, v Raveni. Večdnevna ekskurzija, v kateri smo obšli domala vso severno in srednjo Italijo z Rimom vred, je bila nepozabna. S profesorji smo si bili študenti takrat blizu, kot najbrž nikoli do takrat. Ko smo se v Ljubljani razhajali, smo tudi v očeh profesorjev zaznali drobne kapljice. Nekaj let pozneje, ko sem že diplomiral, se je profesor Melik z veseljem udeležil še ene, to pot bolj avanturistične ekskurzije. Ne vem več čisto natančno, kdo je bil iniciator, vem pa, da smo se kolegi Peter Vodopivec, Boris Gombač, Vasja Melik in jaz maja 1975 usedli v moj mali Citroen Ami 8 in se odpravili v Grčijo, oziroma točneje na obisk meniške državice na Halkidiki na Sveti gori Atos. Časa in prostor, ki ga imam na voljo, je mnogo premalo, da bi lahko opisal naše občutke in dogodke na nekajdnevnem obisku te meniške državice. Morda za pokušanje le drobna anekdota, v kateri je glavno vlogo imel prav profesor Melik. V izhodišče mesto Uranopolis smo pozabili zalogo hrane, ki smo jo prinesli s seboj. Vedeli smo namreč, da hrana v pravoslavnih samostanih ni preveč okusna in še manj obilna. Tako smo bili na obiskih samostanov odvisni prav od njihove hrane. Mislim, da je bila nedelja, ko smo prišli v velikanski ruski samostan svetega Pantelejmona, tu pa so nam ponudili za obrok nekakšno juho, to dokuhano jajce in čašo vina. Za profesora Melika smo vedeli, da običajno je zelo počasi in tako se je lotil tudi tega razkošnega obroka. Toda obed je vodil zelo stari iguman. Pojedel nekaj žlic juhe in odložil pribor. To je bil znak, da je obed zaključen in da nihče več ne sme nadaljevati z njim. Profesor Melik se je obeda komaj dotaknil, pojedel njena jajca, sploh pa ne spil vina. Odložil je pribor in ostal lačen. Moram reči, da se mi je prav zasmilil. Zgodovino sem šel študirati, da bi postal srednješolski profesor. Toda življenjska pot me je najprej vodila med novinarje, kasneje med raziskovalce na Inštitut za narodnostna vprašanja. Po naravi stvari je bilo pričakovati, da bi moral nadaljevati s študijem na doktorski ravni. Vendar so me obletavali dvomi, ali sem za kaj takega sposoben. Obrnil sem se na profesora Melika in ga prosil za nasvet. Brez pomisleka me je ohrabril in po kar nekaj pogovorih sva skupaj s pokojnim kolegom dr. Tonetom Zornom dorekla mojo doktorsko temo. Seveda o volitvah, za kateri je bil profesor Melik vodilni strokovnjak med zgodovinarji, in sicer o volitvah na avstrijskem Koroškem po drugi svetovni vojni. Po manjšem zapletu, tema namreč sodila v časovni okvir predmeta, ki ga je predaval profesor Mikuš, je profesor Melik postal mentor pri moji doktorski dizertaciji. Mislim, da sem bil njegov drugi doktorant. Prva je bila, če imam prav v spominu, pokojna kolegica Jasna Fišer. Po njegovi zaslugi pa sem postal po Tonetu Zornu tudi drugi slovenski zgodovinar, ki je doktoriral iz sporne, najnovejše zgodovine po drugi svetovni vojni. Profesor Melik mi je bil idealen mentor.
Imela sva veliko konzultacij, tako rekoč po vsakem poglavju, ki sem ga napisal. To njegovo metodo sem pozneje, ko sem sam postal mentor diplomantom, magistrantom in doktorantom, tudi sam uporabljal. Njegovo mentorstvo, nasveti in pripombe so mi veliko pomagali pri pisanju disertacije. Znal je vlivati samozavest in spodbujati k delu, ki je včasih zastalo. In spet k mali anekdoti. Ko sem mu prinesel v branje zaključeno disertacijo, okoli 600 takrat tipkanih strani sta mi vred in z nasmeškom na usticah dejal, tega špeha pa jaz ne bom bral. Pa seveda ga je in celo zelo zadovoljen je bil z njim. Za vse pa sem si iz njegovega mentorstva zapomnil in tudi prakticiral dve stvari. Prvič, mentor ni nekdo, ki samo napiše in podpiše pozitivno oceno doktorske disertacije, ki mu jo doktorant brez predhodnih konzultacij prinese v končni obliki v branje. In drugič, mentorstvo se ne konča z zagovorom doktorske disertacije, temveč je trajno, kar pomeni, da je mentor svojim doktorantom vedno na voljo za nasvet in pogovor. Ko sem se leta 1980 zaposlil na oddelku za zgodovino Filozofske fakultete, me je profesor Melik prijazno sprejel v svoj kabinet. Dobil sem mizo in stol ter gostoval pri njem vse do njegove upokojitve ter ostal tam vse do danes. Na ta način sem dobil priložnost za še tesnejše zbliževanje z njim in za celo vrsto strokovnih, pa tudi zasebnih pogovorov. Med temi naj omenim le tiste, ki sem jih imel z njim v času, ko sem dobil ponudbo, da se preselim z predstojniškega mesta na oddelku v 5. nadstropje Filozofske fakultete za prodekana. Profesor Melik je bil, kot vsi vemo, več kot en mandat, leto 1974 do 1977, dekan fakultete in njegovi nasveti so mi prišli še kako prav, še posebej, ko sem leta 1988 tudi sam postal dekan. Profesor Melik je imel prav s tem delom veliko izkušenj, jaz pa sem postal najmlajši dekan v zgodovini Filozofske fakultete, kar mnogim ni bilo po volji in sem bil zato še posebej hvaležen za vsak nasvet in napotek. Morda lahko strnem njegove nasvete le v kratek zapis. Ostani miren, drži se začrtane poti, bodi spoštljiv do kolegov in bodi dostopen za vse sodelavce fakultete, od stažilk do članov Akademije znanosti, pa tudi do študentov. Teh njegovih nasvetov sem se držal in njihovo vrednost še posebej spoznal v hudih časih mojega dekanovanja. Lažje sem preživel stavko na fakulteti in nepredvidljive trenutke ob razpadanju Jugoslavije. Leto 1989 je bilo tudi leto 70-letnice od ustanovitve Filozofske fakultete na univerzi. Zaradi političnega dogajanja so bili napeti, da ne rečem sovražni, tudi odnosi med jugoslovanskimi univerzami. Proslava ob 70-letnici ustanovitve fakultete je bila načrtovana v Galusovi dvorani Cankarjevega doma in menil sem, da bi na to proslavo povabili vse dekane jugoslovanskih filozofskih fakultet. Toda nekaj prej se je zgodil Cankarjev dom v podporo stavkajočim kosovskim rudarjem in ta dogodek je sprožil val napadov na slovensko politično vodstvo in Slovence nasploh. Začel sem dvomiti, ali bi bilo vabilo zlasti dekanov srbskih fakultet primerno. Nisem bil več prepričan, da bodo sploh prišli in če bodo, ali bi bilo mogoče, da bi na proslavi izbrušil kakšen škandal. S temi dilemami sem se obrnil na profesora Melika in ga prosil za nasvet. Na moje veliko presenečenje je ostal popolnoma miren, mi dejal, da naj se držim predvidenega načrta prireditve in mi zagotovil, da bo vse v redu. Skratka, potolažil me je. Tudi zaradi njegovega nasveta smo prireditev izpeljali tako, kot je bilo načrtovano. Prišli so vsi povabljeni dekani, oba dekana srbskih fakultet sta imela lepa pozdravna govora in na sprejemu, ki je sledil prireditvi, ni bilo sledu kakšnih političnih prerekanj. Trajal je dolgo v noč. Moj zagotovo ne najlažji mandat dekanovanja je bil za mano in s hvaležen so se spominjam pohval profesora Melika, ki mi jih je izrekel. Če jih je izrekel on, dolgoletni dekan in fakultetni funkcionar, ki je imel velik ugled, potem mi je bilo to v veliko zadoščenje in me je utrdilo v prepričanju, da sem dobro opravil svoje delo.